Varnost je in vedno bo najpomembnejša komponenta poslovanja Embils. Identifikacijo lahko opraviš na kateremkoli Petrolovem prodajnem mestu, lahko pa te obiščemo tudi na željenem naslovu. Pridružimo se ti doma, v službi ali kje drugi. Vzamemo ti le toliko časa, da nam pokažeš svoj osebni dokument. Za to končanje nadgradnje lahko uporabiš tudi digitalni certifikat.